15. dan kamina, počitek, srida 6. septembra 2017. Veliko krat se zgodi, da po zelo težkem dnevu pride lep dan, kakor se obzorje povsem razjasni po nevihti. Sedimo v parku pred staro romarsko cerkvijo v Carjun delos Condesu. Veter piha in zato med širokimi listi platane vame me žiga prijetno toplo slonce. Mirno in domače mi je tu, spet čutim toploto, ki sem jo včeraj tako zelo pogrešal. Morda prav zato, tu je igra sonca in senca, ta včeraj in danes, tu je moje življenje in sredi njega jaz, na klopci. Pod platanami. Nasplošno je bil vezdan takšen, poln senc in svetlobe, ki so se izmenjavali v nenavadni igri. Oblaki so se podili po nebu, tako da je bilo kar hladno in vetrovno. Nekje smo zgrešili glavno pot, izgubili Jakobove školjke, ki so sicer na tej dolgi poti bogato posejane. Potem pa smo se po dolgi ravnini vlekli ob cesti, kar je ena najslabših različic Jakobove poti. Na koncu pa nam je bilo podarjeno, da smo se utaborili v prijetnem in prijaznem albergu. Tokrat smo, ker smo bili zjutraj pridni in nismo predolgo ležali, kar med prvimi gosti. Zato smo v miru skuhali kosilo, korenje, papriko in riž, in ker smo ga imeli spet preveč, smo na kosilo povabili cimbro Aleksandro iz Berlina. Zdaj, po vsem tem, sedim na klopici sredi življenja, tako kot mnogi ljudje na tej poti, kot sem izvedel danes na srečanju Romarjev. Nekateri so prišli, da najdejo smisel življenja. Drugi v hvaležnosti, da so se prebudili iz kume, spet drugi na mesto pokojnega očeta, ki si je želel na to pot, a je prej premenil. Četrti iz zabave. Nekoliko sem se odmaknil od njih, od vseh teh zgodb, in zdaj počivam sredi nerešenih stvari, na sredi te moje ned nedokončane poti. Počivam s tem, da sem hvaležen za prijazne ljudi v Albergu, in za sonce, in za veter, in za mir. Počivam s tem, da sem na tej klopici, kamor me je pripeljala pot in nikjer druge. Bog ni ne senca, ne sonce, ampak veter in to plahutanje listja sredi moje poti je njegov jezik, njegova govorica. Počivam, da bi prisluhnil, počivam, da bi slišal. In slišim, pridite k meni in si odpočijte. Ne prihodnost, ne preteklost nista v mojih rokah, niti ne smeta biti, sicer ne bom mogel nositi, ker je to pretežko za človekova ramena. Samo ta trenutek, samo tega je treba živeti. Ne samo hoditi, tudi počivati v njegovem naročju. Tega počitka ne jemljem kot oddiha od poti, kot postanka, končno ga razumem kot del poti, kot če en korak proti Santiagu. Kaj ti tule na klopici, ko samo sedim in počivam, ker ne morem kar naprej hoditi, spoznavam, da sam. Do sedaj, nagem, ne morem in ko se tega zavem, sem mu bližje kot kdajkoli prej. Tudi Marija, naj se danes mirno spočijem, naj se odaknem, naj preložim svoje skrbi skupaj s teboj, gospodu. Naj se uležem v tvoje mehko naročje, da ne pozabim. Da sem na vseh poteh tvoj sin. Amen.